Jutri se bo v Vatikanu začel konklave, na katerem bodo kardinali izbirali novega papeža. Pri nas pa se je pred kakimi 10 dnevi začelo tekanje po parlamentarnih hodnikih, ki naj bi nam še ta teden prineslo novo vlado. Akterji so se bolj ali manj zavili v molk. Le Gašper Mišič, ki mu še vedno niso dostavili opreme za vprego in tako do nadaljnega opravlja vlogo dežurnega filozofa pozitivne Slovenije, je namignil. Oprostite, napačen posnetek. Sedanje stanje je res nekoliko kaotično. In res, ko je že vse kazalo, da bo mandatarka Alenka Bratušek z Igorjem, Karlom in Gregorjem v petek parafirala koalicijsko pogodbo, je Gregor Virant presenetil z izjavo. Dokler ni vse dogovorjeno, ni nič dogovorjeno. Kaj bo dogovorjeno, ko bo vse dogovorjeno, tako ostaja neznanka. Še posebej, če upoštevamo, da v življenju pač nikoli ni vse dogovorjeno. Zmeraj ostane kakšna umazana podrobnost, ki ni dogovorjena. Kaj ne, mister Muscolo? Stanje je res kaotično. V takih razmerah je vprašanje, ali bo sploh kaj dogovorjeno in kdaj bo dogovorjeno, kar bo pač dogovorjeno, pravzaprav vprašanje za vedeževalce. Ena od umazanih podrobnosti, ki denimo še ni dogovorjena, pa je? Zlasti nas zanima, kdo bo minister za finance. Daniel Schmidt-Deni o tem meni, da se bo to vprašanje gotovo rešilo. Če pa se slučajno ne bo rešilo, tudi ne bo nobene posebne škode. Vprašanje, kdo naj bi bil finančni minister v razmerah, ko nihče ne ve, odkot finance, je približno tako pomembno kot vprašanje, kdo naj bo glavni kuhar v razmerah, ko ni česa dati v lonec. Stanje je res kaotično. Skrbi ima tudi Karel Rjavec, ki seveda lahko ponovno računa na funkcijo zunanjega ministra, vendar le, če bo Alenka Bratušek sestavila vlado. No, Danijeve zvezde so pokazale, da je Rjavcu v vsakem primeru usojeno biti zunanji. Če bo vlada sestavljena, bo zunanji minister. Če ne, bo pa zunaj parlamenta. Stanje je res kaotično. Edina, ki si ne dela skrbi glede tega, kdaj bo dogovorjeno, kar bo pač dogovorjeno, je bodoča ministrica za obrambo, maršalica Melita Župevc. Ona ima drugačne skrbi. Glede na to, da so v Vatikanu izdelali oblačila za bodočega papeža še pred začetkom konklava, je tudi sama že naročila maskirno uniformo in maskirno kozmetiko. Iz glavnega štaba slovenske vojske sporočajo, da z dobavo ne bo težav. Izjema je le maskirni otroški voziček, ki jih na trgu trenutno primanjkuje. Utegne se celo zgoditi, da se bo moral otroček zadovoljiti z 8-kolesnikom. Najtesnejša partnerja v bodoči koaliciji, Alenka Bratušek in Igor Lukšič, pa sta zaskrbljena, ker ne vesta, kako se bo v sredo odločil Gregor Virant. Odgovora na to zahtevno vprašanje niso dale niti Denijeve zvezde. Celo klic na znamenito številko 3883 ni dal rezultata. Izkazalo se je namreč, da gre za fenomen celuloidnega pajacka, ki ga je takole opisal pesnik Janez Menard. Vse je zaigrano, vse je šlo hudiču. Kar mi da življenje, je kot ničla k niču. Sem samo pajacek, ki ga streme zinec. Žal, da tak pajacek nosi v nogah svinec. Če spustiš pajaca, ko stoji na glavi, se spet sam od sebe na noge postavi. V tem je vsa nesreča, vsa obstojnost niču. Sicer vse odšlo bi prav zares hudiču. Ampak čakaj, če se vedno na noge postavi, potem se vendar ve, kaj se bo zgodilo. Ja, to že, ne ve se pa kdaj. Dokler ga namreč držijo, stoji pač na glavi. La, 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 la.